da se imate tukaj čim lepše, da čim bolj uživate. Slišala sem, da ste bili tudi danes na Pikinem festivalu, smo se tudi srečali. Upam, da ste tudi tam uživali. In všeč mi je, da sklepate takšna prijateljstva tudi izven meja naše države. In sploh, ker je letos tema 26. Pikinega festivala štiriletni časi, tako se štiriletni časi med seboj povezujejo in naprimer ni pomladi brez zime, ni poletja brez pomladi. Verjamem, da ste se tudi vi povezali v tako verigo letnih časov in da ni enega brez drugega. In da je vaše prijateljstvo tako močno in da bo trajalo tako dolgo, dokler se bojo vrteli letni časi. Vsem odraslim priporočam to, da se postavijo v vlogo otroka in z velikim začudenjem pa velikim spoštovanjem ter ljubeznijo opazujejo ta svet, te ljudi, te odnose in delajo na tem, da bi bilo vsem skupaj tem boljše.